Danes v novicah med drugim. V ponedeljek je dela prost dan. Mojčin tabor gosti otroke z poplavljenih območij. Slovenska pot piva povezuje 15 pivovarjev. Lep pozdrav! Po razglasitvi 14. avgusta za dan solidarnosti je poveljnik civilne zaščite Srečko Šestan odredil najnujnejše storitve, ki naj bi delovale tudi v ponedeljek, ko bo dela prost dan. Delali bodo zaposleni v kritični infrastrukturi, zdravstvu, veterini, po potrebi tudi vrtci. Odprte bodo prav tako zavarovalnice. Kakšno mnenje imajo glede smiselnosti dne solidarnosti, smo spraševali na ključno mimoidoče v Novem mestu. Je prav, da je prost dan za večino? Ja, ajde, ja. Če bojo šli pomagati, ja. Mislim, da bi morali več delati. Zato, ko se je delo izdelom nekaj v stvari, ne. Pravičeno. Zakaj? Pač, Slovenci smo solidarni narod in prav bi bilo tako, da skupaj smo in da pomagamo ljudem v stiski. Absolutno. Da so tisti, ki bojo doma, da grejo pomagati ljudem. Torej se strinjate, da je prost dan? Vse. Jaz menim, da je kar upravičen. Zakaj? Zaradi pomoči. Čist na hitro povedano. Tol, da ljudje pomagamo eni drugem. Se bo kdo odpravil, ki ga poznate na pomoč? Se bo večinoma, kar delamo v slovenski vojski in bomo šli večinoma. No. Po moje upravičeno, če bo doseglo svoj namen. Pa jaz mislim, da se bo dosti ljudi odločilo, da bo šlo pomagati prizadetim poplavi, tako da jaz mislim, da je čisto redno. Dosti ima prijatelj, dosti ima znancev, tako da jaz mislim, da bojo šli. Bi bil pa še za eno stvar, tako ko so že najavili, da bi bila še kakšna solidarnostna sobota za te ljudi. Ja, je, prav ne. Zakaj? Ja, da se grejo pomagati, ne. Poznate koga, ki bo šel? Je, grejo kar iz vasi, Faščani, tako da je prav tako, ne. Nekaj mojih kolegov je že šlo, ko so prostovoljni gasilci. Tako da veliko vidimo objav, ko pomagajo ljudem. V taboru Mojca v Dolenjskih Toplicah je pestro vse poletje. Otroke gostijo v 8 terminih. Nekateri tam preživljajo počitnice, ki jih v večini krije zdravstvena blagajna, drugi so tam v sklopu socialnega programa Pomeži k soncu. Tretjim pa letovanje v celoti plačajo starši. Vsem je skupno, da se imajo lepo, saj se družijo in udejstvujejo v številnih dejavnostih. V tem tednu pa je v taboru tudi posebna skupina. To so otroci, ki so že leta, po 6-7 let hodijo k nam. Mislim, da celo 8 nekateri. In to so že pravi prijatelji med seboj ratelj. Mi načeloma do zdaj nismo imeli takih skupin te starosti. Smo imeli do 15-16 let maksimalno. Zdaj pa so povabili še starejše. Gorast je prišel že 7. Mi smo ena ekipca, kar pa vem, enih 30-40 in smo zdaj, ne vem kolikrat smo že bili skupaj in prav je, da je, mislim, pridemo za to, da se imamo fino, ne. V bistvu hodimo 3. razreda, zelo smo se imeli fajn in vedno sem si želela, da bi iste spomine, kot sem jih jaz imela, dala še otrokom, zato sem se zdaj, ko sem starejša, vrnila še kot mentorica. Dejavnosti v taboru ves čas dopolnjujejo, stalnica pa so poleg športnih, ustvarjalnih in družabnih delavnic, predstavitve vojske, policije in zdravstva. Tudi pouharje so že imeli. Lani sem prvič bil in zato, ker so bile Urška Bašpela, pa sem spoznal, da je tukaj veliko prijateljev, pa zabavno je tudi, ker je veliko različnih igr. Kaj ti je tukaj najbolj všeč? Tako skupni večeri, pa ko se z drugimi družimo, pa ko imamo te dejavnosti. Sem prihajam zaradi tega, ker smo super družba in se veliko zabavamo, pa igramo veliko igr, kot odbojka, paintball, namizni tenis, pa namizni nogomet. V objem gozdov radi zahajajo tudi Primorci. Meni pa je tudi zelo všeč, se zmenimo s prijatelji, posedamo po sobah, se igramo, pridejo vsako leto medicinske sestre, pa policaji. Meni pač ful všeč zaradi tega, ker pač imamo prijatelje, ki niso samo iz Kopra, ampak
pač so iz cele Slovenije in pač se lahko učimo različna narečja. Delavnice, ki jih imamo, vse igre, ki se igramo, tako, ko smo skupaj, je pač družba, ne. Dovolite nam, da poskrbimo za vaše otroke, medtem ko vi poskrbite za našo Slovenijo. Tako so v društvu prijateljev mladine Mojca zapisali za dobrodelno akcijo, ki jo pripravljajo v sodelovanju Zvezo prijateljev mladine Slovenije. V taboru bodo namreč prihodnji teden brezplačno gostili otroke iz družin, ki so jih hudo prizadele poplave. Vsi so se usmerili v zgradbe, reševanje, materialne zadeve. Lejte, v našem statutu Društva prijateljev mladine Mojca Novo mesto pa imamo skrb za otroke. Mi smo to prvo pomislili, kje so pa zdaj tle otroci, kako otrokem pomagati. Ponudili so jim letovanje, da bi omilili pretres, ki so ga doživeli ob hudih poplavah. Sprejeli bodo predvidoma 60 otrok iz vseh poplavljenih območij. Zanje pa bodo skrbeli prostovoljci, ki so se množično javili, dodaja. Šmariška občina bo v prihodnje, kot kaže, bogatejša za nov trgovski center. Tamkajšnji župan Marjan Hribar je namreč pred dnevi z Alešom Jagrom, enim izmed direktorjev v družinskem trgovskem podjetju, podpisal sporazum o izvedbi poslovno-trgovskega centra Jager v Šmarjeti. Na območju v neposredni bližini občinske stavbe se bosta, kot pove šmariški župan, izgradnje poslovnih prostorov lotila dva naložbenika. V južnem delu skupina G4, v severnem delu bo pa na nekje 6000 kvadratnih metrih parceli bo investitor družba Jagros oziroma trgovine Jagar, ki bodo samostojno v bistvu izvedle projekt izgradnje trgovskega centra. Tam bo po navedbah prvega moža šmariške občine velikosti 2500 kvadratnih metrov. Kjer bo moč seveda dobiti tako živila, tekstil, oblačila, kot tudi tehnični del in pa v bistvu ves tisti del, ki je potreben za razvoj kmetijstva, vinogradništva, to, kar po zaprtju kmetijske zadruge Krka tukaj v Šmarjeti še kako primankuje. Vsi prostorski načrti, potrebni za izvedbo naložbe, so že sprejeti, dodaja. Časovnica je takšna, da bo investitor še pridobil nekaj zemljišč, dogovorjen je že z lastniki okrog vseh podrobnosti, sledi projektiranje in seveda tudi zahteva za oziroma vlaganje vloge za izdajo gradbenega dovoljenja. V skladu s podpisanim sporazumom bo za vso potrebno komunalno infrastrukturo poskrbela občina. In pa načrtuje se seveda tudi izvedba novega krožišča na tej lokaciji in v bistvu povezava tudi s centrom Šmarjete, tako da to je z večjih vidikov zelo pomembno za nas tudi zaradi umirjanja prometa. Prvi konkretni postopki povezani z izgradnjo krožišča na državni cesti so že stekli. Smo projektne pogoje tudi že in osnutke poslali na direkcijo. Čaka nas zelo, zelo veliko dela. Poslovno-trgovski center, ki v Šmarjeto prinaša nova delovna mesta, bo predvidoma zaključen do konca leta 2024. Novost pričakujejo tudi v škocjanski občini. Z izgradnjo kanalizacijskega omrežja, za katero so pridobili nepovratna sredstva in ki bo v bodoče omogočila priključevanje na čistilno napravo, bodo vprašanje ustreznega odvajanja odpadnih komunalnih voda rešili v kar nekaj zaselkih. Še naprej pa bodo občane spodbujali tudi k ureditvi hišnih čistilnih naprav. Te pridejo v poštev povsod tam, kjer javna kanalizacija ni predvidena oziroma je izgradnja hišnega priključka na njo zaradi prevelike oddaljenosti ekonomsko neupravičena. Razpis za sofinanciranje malih čistilnih naprav je občina objavila sredi julija. Tako da sredstva so namenjena, želimo, da bi bila vsako leto tudi porabljena, vendar žal niso. In če bi se pokazala potreba še po več teh čistilnih naprav, bi zagotovo proračun namenili še več sredstev. Višina razpisanih sredstev že nekaj let znaša 10 tisoč evrov. Med dosedanjimi upravičenci subvencioniranja, ki lahko naložbo olajša do 50% njene vrednosti oziroma do 1000 evrov brez davka, so predvsem lastniki novogradenj.
Nekaj pa tudi tisti, kateri pač imajo dotrajne te greznice, tako da lahko na ta način pridobijo določena sredstva in gredo v samo individualno čistilno napravo. Tako da ja, imamo take in take primere. Rok za oddajo vloge za sofinanciranje nakupa in izgradnje mikročistilnih naprav je do 17. septembra. Vsi zainteresirani občani so vabljeni, da pravočasno predložijo svoje vloge in s tem izkoristijo priložnost za ugodno in okolju prijazno izboljšavo infrastrukture območja. S tem bodo aktivno prispevali k izboljšanju kakovosti okolja in skupnega življenjskega standarda. Ob mednarodnem dnevu piva, ki smo ga nedavno obeležili, je Združenje slovenskih pivovarn pri zbornici kmetijskih in živilskih podjetij predstavilo projekt Beer Pass Slovenija. S tem je tudi v praksi zaživela ideja o slovenski poti piva, ki povezuje 15 slovenskih pivovarjev iz vseh koncev države. Gre za neke vrste vodič, ki potrošnike in ljubitelje piva vodi do pivovarn po Sloveniji, ter jim obenem omogoča, da spoznajo različne vrste piv. Pivovari verjamejo, da gre za poseben mejnik, saj je pivo pomemben del gastronomske in turistične ponudbe Slovenije. Želeli smo pivo in pivovarniško izkušnjo in degustiranje piva v pivovarnah dati v neko potovanje, se pravi, da se domači in tuji gostje odpravijo do pivovarne, da se mogoče na poti ustavijo na kakšni turistični atrakciji. In tako spoznajo zgodovinske in naravne znamenitosti krajev, v katerih se nahajajo pivovarne. Vsak, ki si želi spoznati 15 sodelujočih pivovarn, bo kupil potni list in vanj zbiral žige. Enkrat letno bodo imetniki potnih listov, zbrati je potrebno najmanj 5 žigov, sodelovali v žrebanju za različne količine piva. Nič podobnega v svetu še ne obstaja. Na nacionalnem nivoju obstajajo posebne, torej določene ulice v kakšnih mestih ali becirki ali kakšna mesta, ki ponujajo kaj podobnega. Da pa pokrijemo vso državo, smo v Sloveniji edinstveni, še poudarja Sluga. Iz podatkov FURSA je razvidno, da je v letu 2022 pri nas delovalo 99 pivovarn, ki so zaposlovale 623 oseb. Tako da samo trošarine plačajo na leto okrog 89 milijonov evrov, tudi veliko dodane davke na dodano vrednost odvedejo, čez 100 milijonov evrov. Gre namreč za sektor, ki je tehnološko izredno razvit. Njegova proizvodnja je v minulem letu znašala 2,2 milijona hektolitrov piva. Ljubitelji piva, hmeljari, pivovari, lastniki pivnic so svoj mednarodni dan piva dobili v letu 2007. Vedno se ga praznuje prvi petek v avgustu. Letos je bilo to 4. avgusta. Letošnje srečanje v brežiški pivovarni Reset je bilo okrnjeno. Zaradi močnega deževja je uničujoča voda zalila tudi nekaj pivovarn, kar je mnogim članom združenja onemogočilo prihod v Brežice. In kaj mora vsebovati dobro pivo? Mora imeti prijetne okuse, arome, biti, da kliče po še, to je mogoče najboljši odgovor. Brežiška pivovarna je zakorakala v četrto leto poslovanja. Lani so zvarili 140 tisoč litrov piva. Jaz mislim, da smo na zelo dobri poti, da rastemo, da mislim, da smo trenutno kar visoko med 4-5 kraft pivovari Sloveniji. Gostitelji so s partnerji poskrbeli, da so goste lahko poskusili spajanje piva z 10 različnimi jedmi. Uparjanje piva s hrano postaja vse bolj zaželjeno. K dvigu kulture pitja pa stremijo tudi v Združenju slovenskih pivovarn. Pomembna je torej kultura. Brez kulture se hitro znajdemo kakšno stopničko nižje v živalskem kraljestvu. Poskrbimo, da se to zgodi čim manjkrat. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!